Zdaj pa je spet čas za našo ne tako novo rubriko Kaj za vraga. Naš grafik je pripravil par grafik in jih za hec močno približil. Naša naloga pa je, da skušamo odkriti, kaj za vraga je na tej sliki. Jeste za? Ja, pogledajte prvo sliko. Ok, ta je preprosta. To gre za črno tridelno Dolce & Gabbana moško obleko. Po moje smoking s telovnikom pa snežno belo srajco. Kaj? Rad obleke gledam, jaz to skozi študiram. Ne delate sam ženske tega, ok? Da jo pogledate preostanek slike. To pa zgleda kot ena celica. Čak, mogoče pa grajska ječa tole. Ali ne, vem kaj je. Muzej močilnih naprav v San Gimignanu v Toskani, a je? Tja pelem se punce na tretji zmenek. A ja, tle pa ni nobenih močilnih naprav, ok? To je samo ena celica? A je meniška celica ali kaj? Ne, a je to slučajno stanovanje v Ljubljani? Ja, stanovanje v Ljubljani, v bistvu ful pocen. Jaz lih iščem enega v Ljubljani. Ta bila kar zabavna, v redu. Pejmo na naslednjo. Ok, to nekaj rdečga, risankastga. Mogoče bo šel za kakšen gumb? A je gumb za izstrelitev česa? Ali pa rdeča lučka na kameri, ne vem. Valjda nisem stop znak, to bilo dolg tolce. A ja, ne, ok, še malo je modra zraven. Rdeča in modra. Kakšna zastava, ruska, slovenska. Ne, ali pa je od Supermana pregrinjalo pa pajkice. Ne, ali pa Superman, ki nosi gate na pajkice. Se on ne ve, kaj, on je z Kriptona. Kaj pa on ve, kje se spodne gate nosijo. Dej pogledaj. O, čakaj, what? A je to Ata Smrk v mlajših letih? Seksi smrkc. Ok, dejmo pogledati celo sliko. O, wow, ok. To je pa poziranje za Play Smurfa. Se to je vse, ne? A je še ena slika. Režija, prosim, če je še ena slika, ne pokazati. Please, ne pokazati. Ne rade pokazati slike, ne rade pokazati. Noben me ne posluša. Dejte to, prosim, dol, no. A lahko, please. Še za eno imamo cajt, pogledamo si tretjo. Ja, pa ni treba zdaj že s prvim namigom vsega povedati. Na foru me hočete vršiti, pa je isto kot prej, ne? Sem da je zdaj dvodelna Dolce & Gabbana obleka. A ja ne, to pa vem, kaj je. To je pa Will Smith, ki šamari Krista Rocka. Edini letošnji celebrity deathmatch. A ja, dajmo pogledati. Ne, to je Will Smith, ki jezno dirigira orkestru. Pismo. Tega pa nisem mogel predvideti. Super. To je bilo vse v tokratni rubriki Kaj za vraga. Hej, preden greš, klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal. Imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook. Tako da, le urno, le urno.